Pozdravljeni v virtualnih pustnih norčijah iz Moravskih Toplic. Danes bova z Nadjo pokazali, kako naredite preprosto poslikavo pikapolonico. In za njo ne potrebujete dosti barv, potrebujete samo rdečo in črno, morda tudi belo. Sami pa lahko izdelate tudi pustni kostum, potrebujete samo tipalke, ki jih lahko kupite ali pa izdelate sami iz kakšnega starega obroča, nanj navijete žico, potem pa pobarvate ping-pong žogice v črno, jih prilepite na žičko in že imate tipalke za pikapolonico. Vašo maškaro pa oblečete v črno in rdečo barvo in tako ste čisto sami pripravili cel pustni kostum pikapolonico. Poslikava pa sledi v nadaljevanju.